desetimi leti nismo poznali in bi z neko racionalizacijo lahko prišli tudi do precej okleščenja nekaterih neproduktivnih odhodkov. Torej, Slovenija se je kljub okrevanju v evroobmočju zaradi takšne politike še vedno nahaja v recesiji in tudi luči na koncu tunela žal ni videti. Gospodarstvo upozarja in vesel sem včeraj tudi izjave guvernerja Banke Slovenije, gospoda Jazbeca, da gospodarstvo ne prenese več dodatnih obremenitev. Zato so seveda vsi napovedani dvigi davkov, novi davki, ki so se že zgodili in tudi tisti dodatni stroški gospodarstvu, ki niso povezani z davki, naprimer povečanje vinjet, tudi za kombinirana vozila za več kot 100%, to so ukrepi, ki ne prispevajo k zagonu gospodarstva s tem novim delovnim mestom, temveč ravno nasprotno. Bojim se, da številni ukrepi, ki jih je sprejela prejšnja vlada, izvaja jih ta vlada, to je ukrepi za sanacijo bančnega sistema, ukrepi za boljše, učinkovitejše upravljanje državnega premoženja, ne bodo obrodili sadov, če gospodarstvo ne bo razbremenjeno in začelo funkcionirati in seveda tudi ustvarjati nova delovna mesta. Eksterno okolje za gospodarstvo se izboljšuje, sej Evropska unija oziroma trgi, kjer so tradicionalno dobri za Slovenijo, beležijo okrevanje in neke pozitivne signale. To pomeni, da imamo okolje, ki bi lahko zagotovilo tudi Sloveniji rast. Seveda pa moramo tudi sami narediti to, da gospodarstvo to rast v tem neizprosnem konkurenčnem boju s tujo konkurenco dobi slovensko gospodarstvo. Seveda to slovensko gospodarstvo ne smemo in ne moremo dodatno obremenjevati. V sklicu oziroma v tej zahtevi smo navedli kar 10 ukrepov, ki so dodatno obremenili gospodarske subjekte oziroma so najavljeni, da jih bodo. Od seveda dviga obeh stopenj davka na dodano vrednost, potem novega davka od prodaje srečk, potem davek, napovedan davek na nepremičnine, dvig katastrskega dohodka, preprečevanje nadaljnega padanja davka od dohodkov pravnih oseb, napovedane višji prispevki za zdravstveno zavarovanje, omenil sem tudi že vinjete. Zelo problematično je tudi odprava avtomatskega usklajevanja zneskov davčnih olajšav in letne in davčne lestvice pri dohodnini. Namreč to pri isti neto plači pomeni dodaten večji strošek za delodajalce, to se pravi večji strošek dela in posledično manj konkurenčno gospodarstvo. Zdaj, v Slovenski demokratski stranki tudi izražamo protest zoper tako zasnovan davek na nepremičnine, kot smo ga zasledili v medijih. To bo spet dodatno onemogočilo gospodarske subjekte. Nekateri bodo zaradi tega tudi upustili načrtovane investicije. Slišali smo zelo jasno za primer uspešnega slovenskega podjetnika Krapoviča v Beli krajini, ki se prav zaradi tako nepredvidljivega oziroma tudi neugodnega poslovnega in davčnega okolja v tej državi odpoveduje pomembni investiciji. Seveda tudi tujih investicij v Sloveniji ni, sej v takšno državo, kjer vlada ne samo negotovost, temveč se tudi poslabšujejo razmere za vlagatelje oziroma za gospodarstvo, seveda nihče ne želi vlagati in gre raje tam, kjer so to okolje prijaznejše. Torej, mi s to izredno sejo želimo upozoriti na nesprejemljive, nedopustne dodatne obremenitve za gospodarstvo, kajti le gospodarstvo je tisto, ki lahko potegne Slovenijo iz krize in gospodarstvo, tudi sami gospodarstveniki pravijo, ne prenese več dodatnih obremenitev. Davek na dodano vrednost je bil tisti zadnji davek, ki ga je gospodarstvo še na nek način nemo spremljalo, čeprav menimo, da je bil slab in da je slab in da bo prinesel več škode kot koristi in bistveno manj pričakovanega finančnega izplena. Vendar vsi nadaljni davki, kot se sedaj dogaja, so dodatni streli v že tako onemoglo slovensko gospodarstvo.
Torej, jaz sem pripričan, da če bomo imeli tudi v prihodnje tak mačehovski odnos do gospodarskih subjektov, da za manj pričakujemo od tega gospodarstva, da bo financiralo davke in tolikšno državno porabo, kot si jo zamišljajo v proračunih za prihodnji dve leti. Za manj lahko pričakujemo, da bo to gospodarstvo, ki se mu slabšajo pogoji, sposobno financirati funkcioniranje državnega aparata, zdravstva, šolstva in vseh ostalih podsistemov te družbe. In zato menim, da je ta politika, ki temelji seveda na dodatnem obdavčevanju, namesto, da bi posegla po racionalizaciji lastnega funkcioniranja, da je taka politika škodljiva, neodgovorna in zelo kratkoročna. Torej, na dolgi rok na tak način ne bo šlo. Jaz sem celo prepričan, da bo evropske inštitucije opozorile Slovenijo na tak pristop v nadaljnjih tednih oziroma mesecih in da seveda bomo imeli še globlje težave z zapiranjem proračuna oziroma financiranjem proračunskega primankljaja oziroma z zadolževanjem prihodnje. Torej, ta seja je namenjena diskusiji na to temo ponovnim opozorilom vlade. Jaz upam, da bodo na tej seji tudi gospodarstveniki še enkrat jasno povedali svoje odklonilno stališče in da bomo, more biti, poslanci pač to lahko izkoristimo, več ne moramo narediti, tudi prepričali odgovorne snovalce ekonomske politike, da prisluhnejo pričakovanjem in potrebam gospodarstva. Upozoril bi samo še na ta dokument, ki so ga predstavniki gospodarstva ponudili vladi, to je tako imenovan kisik za gospodarstvo. V njem so seveda navedli tudi številne predloge. Izredno smo razočarani, s kakšnim posmehom je bil ta dokument pospremljen v vladi in v nekaterih koalicijskih strankah. Kar ne morem mimo komentarja, ki si ga je privoščila predsednica odbora Državnega zbora za gospodarstvo, gospa Alenka Pavlič, ki je povedala, da je ta predlog gospodarstva neke vrste mineštra in mokre sanje gospodarstva. Tudi minister za gospodarstvo je izrazil odklonilno stališče do teh predlogov. Tako da se počasi sprašujemo, ali so v tej vladi res vsi tisti najbolj pametni, ki vedo v državi, kaj je treba narediti in da so gospodarstveniki očitno, ki plačujejo funkcioniranje teh istih politikov, očitni taki nevedneži, da ne vedo, kaj je dobro za funkcioniranje njihovih podjetij oziroma za funkcioniranje slovenskega gospodarstva širše gledano. Torej, na tem priloga tej sklicu izredne seje je seveda tudi ta dokument in ambicija na tem odboru je, da vlado pripričamo, da z dodatnimi novimi obdavčitvami ne bomo išli iz krize, da je potrebno dodati kisik gospodarstva oziroma prisluhniti potrebam gospodarstva in tudi zavezujemo vlado, da se opredeli do predlogov gospodarstva v relativno kratkem času. Toliko z moje strani. Prvo vprašanje, časnik večer danes špekulira glede prihoda trojke, kako verjetno je po vašem mnenju ta možnost. Drugo pa eno malo izven glede teh dogajanj povezanih z gospodom Medijev, kjer predsednik uprave naše največje banke, kako komentirate to? Torej, kar se tiče trojke, jaz menim, da torej ta politika vlade na gospodarskem in finančnem področju, torej da se stopnjuje obremenjevanje gospodarstva in tudi proračun, kot smo ga lahko zasledili v medijih, kajti v parlament še ni prispel in tudi opozicija se s tem dokumentom formalno, niti neformalno še ni seznanila. Iz tega, če mediji in verjamem, da mediji korektno poročajo oziroma poročate v teh številkah, lahko razberem, da se je seveda vlada odločila krpati in zniževati proračun na prihodkovni strani, čeprav je obljubila v programu stabilnosti drugače. V programu stabilnosti je obljubila, da bo krpala proračunski primankljaj 2/3 na strani odhodkov in zgolj 1/3 na strani prihodkov. V vsem tem vidimo povsem drugačno sliko. Vlada se je odpovedala nadaljnim rezom v javno porabo in zato seveda napela vse moči pri dvigovanju obstoječih in kreiranju novih davkov. To gotovo
po moji oceni ne bo prepričalo trojke. To je napačna pot, takšno pot pravzaprav niso za reševanje presežnega primankljaja obrali nikjer, da so zgolj ali pa v pretežni večini za novimi davki posegali v to strukturo, praktično nič na strani tekočih odhodkov in seveda tudi s kleščenjem investicij. Ne. Glede na to, da smo na zaključku finančne perspektive, evropske finančne perspektive in pred novo finančno perspektivo bomo morali zagotavljati lastna sredstva za črpanje evropskih fondov in s tem seveda morali zagotavljati sredstva za investicije. Investicije ne nazadnje pomenijo tudi veliko za gospodarski zagon in bi morali skratka poseči tudi v tekočo porabo. Tu je vlada se povsem odpovedala tem ambicijam, javnemu sektorju je obljubila, da pravzaprav se ne bo nič dogajalo na tem polju v prihodnje leto. Še več, priča smo na primer reorganizaciji upravnih enot, kjer je minister Virant zatrdil na seji sindikata, da reorganizacija ne bo imela za posledico niti enega odpuščenega in da je to pripravljen tudi podpisati. Kar pomeni, da se je vlada povsem odpovedala očitno nadaljnemu optimiranju in reorganizaciji in povečevanju učinkovitosti delovanja in funkcioniranja države, javnega sektorja in z novimi davki in kleščenjem investicij zapira to. Jaz mislim, da to trojke ne more prepričati, ker to je zelo kratkoročno. To bi mogoče bilo ustrezna politika, če bi bilo gospodarstvo v neki dobri kondiciji, glede na to, da je gospodarstvo že 4-5 let v izjemni recesiji in da je počrpalo vse zaloge in da nima na voljo tudi denarja za funkcioniranje, to zbravi kreditni krč obstaja, je taka politika pogubna in jaz pričakujem tu ustrezna sporočila tudi teh treh inštitucij, ki nas bodo torej pregledala in te ukrepe pregledala v prihodnje. Kar se pa tiče gospoda Medije, je to težko komentirati. Pravzaprav se nanašajo te očitki oziroma izhajajo iz anonimke, so pravzaprav nedokazani in zelo, zelo težko in po mojej oceni tudi od politike neodgovorno je komentirati neke začetke, nekih postopkov, dajati neke sodbe. Je pa gotovo njegovo ime omadeževano, gotovo je padla določena breme tudi na samo banko in na prvega nadzornika te banke. To ni dobro v tem trenutku in želim si samo, da bi se čim prej, res čim prej, v najkrajšem možnem času preverilo te navedbe in tudi potrdilo ali vrglo vse te očitke iz anonimke. Hvala lepa. Hvala.